Slačilnica, Večerov podcast, v katerem Denis Bende Živčec odkriva neodkrito na slovenski družabni sceni. Dragi naši, pozdravljeni v novi epizodi rahlo neurotičnega večerovega podcasta, ki pa ga imate zelo radi, očitno. In danes se ga še posebej veselim, ker je z mano pa moja moški z najboljšim občutkom za ritem v državi. Bobnar Marko Soršak, dobrodošel v mojem decentnem domu. No. Čudovito, prečudovito. Hvala za to famozno napoved. Odkud si to pobral? Je Bobnar, imate ritem. Ne? Ja, naj bi ga imeli. To je že res, samo ne moreš pa reči naj. To ni šport. Pa malo te moramo božati, pa se pa. Ja, ok, razumem. Laskanje je moja naloga, ne tvoja. Ne? Marko, kaj je ritem tvojega poletja, če smo že pri ritmu? Ne deluješ mi od sonca zelo zažgan, torej je po mojem delovno. Z razlogom, točno tako. Ja. Precej, glej. Se bova zdaj malo tudi povedala, kaj se počne in ja, nekako so mi počitnice bolj kot ne, zdaj so delovne počitnice. Si že spustil zrak iz svojih napihljivih plažnih živali, ali te še čaka karkoli plažnega? Sploh še do tja prišel nisem. Mimo, kajte, jaz sem danes tako ful sem iskal, da bi se malo rockersko oblekel za tebe, ampak je v moji omari bil sem Freddie Mercury. Vse v redu, vse ti paše. Gre skozi. Čist v kontekstu. Ja. Mama. Poletje je en čas festivalov, glasbeniki imate vedno polne roke dela, takrat. Kakšni so, kaj tvoji letošnji festivalski vrhunci poletni? So sploh kakšni? So. Ja, letošnje poletje je koncertno, kar je super. Torej, čaka nas Elvis Jackson kar nekaj koncertov. Sicer smo zdaj že tako na polovici, ampak še imamo eno polovičko. Ne? In je zelo, zelo, zelo fajn, ker so to, veš, ta velike festivali zdaj čez poletje ponavadi. In je to tako eno posebno vzdušje. Tako da si kar veselim. Ne? To je recimo ena izmed stvari, ki jih počnem čez poletje. Druga je ta, da tudi še vedno skrbim za učence, torej eni še zmeraj tudi kljub počitnicam želijo bobnati, pa zakaj ne, super. Ja, pa še septembra se pripravlja ena velika zadeva, ne? Ja. Zdaj ti vstopiš, zato sem ti že... Pomembne reči. Tako. Torej, projekt 2020 je seveda tvoj najpomembnejši otrok, ne zdaj že nekaj časa, ampak tvoj pomemben otrok. Gre za nacionalno cenjen, tudi nagrajen projekt, ki je prejel žaromet, jabolko navdiha takratnega predsednika Pahorja. In pred projektom 2020 gre za to, torej za tistih 5, ki še slučajno ne veste, osnovne šole oskrbujete z glasbili, hranite, vzdržujete, napajate nove talente. In pred projektom 2020 je pravzaprav novo pomembno poglavje. Ja. In bo očitno zelo glasno. Jeseni bo 10 let, odkar je bila obdarjena prva osnovna šola. Spomnim se, to je bilo 2014 v Žireh. In minilo je 10 let in do danes je obdarjenih 130 osnovnih šol. Ja, če ti iskreno povem, ko pogledam kakšne slike za nazaj, ali se spomnim, sploh mi ni jasno, kako je bilo to možno. Veš, kako je to sploh možno narediti. Če gledaš, prvo kot prvo, ideja, drugo kot drugo, realizirati tako, da zbereš sredstva, prvo moraš neka sredstva dobiti, da lahko inštrumente kupiš. Greš po inštrumente, jih razvoziš, vmes koordiniraš, logistiko furaš, mislim, to je in bolj si gledam, recimo, ena zanimiv podatek, ko sem gledal za nazaj, leta 2018 sem v šolskem letu obdaril 56 osnovnih šol. En dan je celo bil 4 šole v enem dnevu. Ja, torej... Miklavš ni nula, je nula. Nima za burek, bi rekel. Ampak ja, jaz tudi ne vem kako. Sej so bile tudi pol zdravstvene posledice. Ne me rečem, ni bilo lahko, ker me je tudi sesulo, seveda, ne. Ampak veš, padel sem tako fejs noter, da sem že malo preveč mogoče pretiraval in pozabil nase. Ampak ne vem, na nek način splačalo se je, rad to počnem in verjetno 10 let ne bi vztrajal in delal naprej. Delo z ljudmi prinese veliko lepega in tudi veliko težkih zgodb, sploh kadar delaš humanitarno. Zgodb, ki so navdihujoče ali se kakorkoli zaznamujejo, dotaknejo. Zagotovo je kakšna, na katero si recimo še posebej ponosen, ki ne moreš pozabiti vseh svojih interakcij z ljudmi, ki ste jim pomagali. Ja, zgodb absolutno ni malo. Lahko bi naredila eno posebno oddajo samo na račun teh zgodb, ampak če
posplošim, oziroma povem tako vse v enem. Tukaj gre za razlago staršev, za razlago učiteljev, ne? Recimo spremembe, ki jih vidijo pri učencih, spremembe, ki jih vidijo pri otrocih doma. Recimo zanimivo je, da so učitelji tudi rekli, da se je na račun tega, ker so se začeli ukvarjati z glasbo, bili manj nasilja oziroma manj agresije med določenimi učenci med seboj, ali pa recimo celo boljše motorične sposobnosti so dobili, pa tudi boljše ocene. Veš, in to, ko tako poslušaš, vidiš, da v bistvu nisi samo zadev bistvo, ampak si okrog tudi stranske učinke pobral, veš, neki so dobri. Ne? In tukaj, veš, ti recimo zanimivo po nekaj letih srečaš kakšnega učenca, ki se ga pač več ne spomniš, ker 10 let nazaj bil mogoče star 3 dejansko, ja, veš, to je že pravi det, ne, in je, vidiš pa ti reče, glej, zaradi vas hodim na koncerte, zaradi vas igram kitaro, zaradi vas imam band. Ne. Zaradi tebe kak band dejansko tudi nastal? Torej, poznamo kakšne, ne vem. Ja, seveda, mislim, tudi tako je bilo, v šolah so se vzpostavili šolski bendi, ki jih se prej niso. Kar pomeni, kar je tudi dobro za šolo, ker so se šole lahko začele tudi predstavljati izven svojih prostorov, ne? Torej, kar je pa tudi normalno v interesu vsake šole, da se lahko ponosno pokaže s kakšnimi svojimi učenci, ki imajo takšne pa takšne talente, torej, da so zraven drugih aktivnosti, kot so šport ali risanje, likovna umetnost, še tudi glasba, ne? Zakaj pa ne, misliš? A je glasba res tako terapevtska? Jaz recimo ne igram nič. Morda bo danes to spremenila, ne? Se sem tudi že omenil par stvari, se pravi že to, da recimo se ti motorične sposobnosti izboljšajo, absolutno lahko rečeš, da je terapevtsko, zaradi tega ne rečeš biti, bom rekel, doktoriran terapeut, ali kako bi rekel, ne, ampak enostavno, jaz vidim tukaj, če gledam samo iz svojega vidika, ne, jaz od leta 91 igram bobne, torej to je zdaj že, da bodo zaračunali, koliko sem star, 33 let, ne, in 33 let je... Nisi več jucanja rosa, pravijo. Ne, pa ajde, s tem še, no, se še vedno točem. No, ampak recimo gledam, koliko stvari sem pridobil, ne? Torej tu absolutno ne govorim za materialnih stvari, govorim o tem, kaj ti življenje prinese. Veš, tu spoznaš ogromno ljudi na različnih področjih, vpleten si v razne projekte, učiš se na terenu, terensko delo ga ni v knjigah, no, da bom tako rekel, ne. Torej, je ne endless, je torej neskončno možnosti je v glasbi, torej ali ustvarjati glasbo, ali na koncu tudi ti zdaj si v glasbenem delno s mano skupaj, ne. Torej, tudi ogromno nekih drugih stvari se lahko poveže s tem, ne. In jaz, ko sem toliko let že vztrajal, no, res, da sem doštudiral tudi ekonomijo, pa še sem naredil andragoško-pedagoške izpite na pedagoški fakulteti, ampak v sebi sem bil pa tisto prepričan, da bi želel rad zaživeti svoje sanje. Ne? Zato imam svoj slogan na svoji bobnarski šoli, z bobni do sanj. Ker zakaj je projekt 2020 nastal? 2011 sedim v kombiju sredi Anglije z Elvis Jackson, na turneji smo bili in jaz rečem, 20 let že bobnom, noro. Ne? Kaj zdaj narediti? To je eno obdobje, ki ga moraš obelodaniti oziroma nekako zapečatiti nekam. Ne? In sem prišel na idejo, da bi posnel pač takrat tak en dokumentarni DVD z glasbeniki, ki sem v teh 20 letih sodeloval. No? Ja, sebi za darilo. Takrat še nisem razmišljal dobrodelno, ampak v bistvu, ko sem gotovil, da sem stal na odrih z svojimi vzorniki, ki sem jih gledal takrat na MTV, veš, ko priješ ti v osnovne šole, domov vršiš tisti rukzak vojaški dol in prežgeš MTV in imaš same te tvoje zvezde, praktično tvoje idole gor in rečeš, kak bi jaz enkrat bil v tem avtobusu na takšnem odru in igral skupaj s temi bendi. In to se je po 20 letih zgodilo. Na katere trofeje si najbolj ponosen, te glasbene? Govoriš za? Sodelovanja. Tega ni malo. Skoraj vsemi, ki kaj veljajo. Od še Ditko Haberl najdemo. Dejansko. Dejansko. Rahlo presenetilo. 99. leta je bila ena božična turneja, ko sem tudi igral z Ditko Haberl, po Sloveniji smo imeli turnejo. Ja, ampak drugače pa bom rekel, praktično sodelovanje se veže na praktično 60-70% rockerske glasbene scene ali druge, ampak hočem povedati, da sodelovanja so
zelo lahko široka. Ni mu zvezmere, da recimo igraš, recimo za določene bende sem produciral, sem bil producent, ne, prvi v življenju, me je tudi življenjska pot pripeljala tega, da sem produciral do zdaj 3 plošče, ne, in je tudi to nekaj zanimivo, zdaj to je čisto neka druga scena v sceni, ne, torej, in tako v bistvu vidiš, da lahko nastopaš in se pojavljaš v različnih situacijah in zato dela to, bom rekel, glasba je širok pojem, ampak mogoče je bilo. To bi pa vseeno rad izpostavil, recimo kot najstnikom so mi pravili, da glasba je hobi, da to iz tega ni ta prvo šola, se strinjam, šola mora biti, ker je dobra za to pa za to. Drugače pa, ja, veš, ne, ni za službo, moraš imeti neko sigurnost, ne, ampak recimo mene so že na fakulteti takrat učili, mi nismo generacija, ki bomo šli v eno službo, mi smo generacija, ki bomo imeli 10 ali več služb, ne? Ali morda sploh ne bomo počeli to, za kar smo šolani. Ne? A si predstavljaš, da bi danes moral 8 ur vsak dan ekonomist sedeti za svojo Excel tabelo in vnašati podatke? Ne, zato sem pa reči Bob ne vadil in sem šel svojo pot, se ni bila lahka. Ne? Pač odločiti se moraš. Ne? Vse tista odločitev je. Bolj jo že spelješ. Ne? In zdaj, če si pripravljen delati, riskirati, vztrajati, trenirati, marsikaj požreti, ker to je normalno. Ne gre vse enostavno z lahkoto, ampak ne moreš ga mimo biksniti. Ne moreš. Nekje se ti vrata odprejo in prideš. Ne? Dobrodelnost, ki se jo greš, je pa zelo specifična, originalna. Ničeme ne morem primerjati, vsaj ne v tej državi. Jaz težko rečem bistvo, da je to dobrodelnost. Lepše se mi sliši, da je družbeno odgovorno, ker je dobrodelnost je v tem stilu, da ti dobro narediš in nekaj prineseš. Ne? Ja. Ampak jaz ne hranim zdaj lačnih, ne oblačim jih. Ne? To je, bom rekel, krajšeročna rešitev v neki taki zgodbi, ampak to ni bil moj namen. Moj bil namen je, da nekaj prinesem družbo za dolgi rok. Ne? Recimo, če prinesem inštrumente na šolo, bodo ti inštrumenti nekaj let v obstoju. Mogoče se samo 1 ali 2 na leto odločita, da bosta glasbenika, je delo opravljeno. Ni namenjeno to, ne morejo vsi početi tega. Ne? Pa zakaj bi se milijon lušnih stvari na svetu, ki jih lahko ljudje počnemo. Ampak, če nimaš te možnosti, zato pa rečem, zakaj je osnovna šola? Ker osnovna šola naj ima neko osnovo in seveda šole, v prvi vrsti nimajo sredstev za takšno, mogoče sistem izobraževanja ali ustvarjanja kot je šoli, ker itak ni v sistemu moderne glasbe toliko, je bolj kot ne to dodatek zraven. Je pa vseeno neka osnova, vse nas to vsak dan spremlja. Ne? In zdaj, veš, če recimo mladina ne spozna inštrumentov, kitar, bobnov in ne vem, mogoče kakega skupinskega ustvarjanja, pa da ni nikoli možnosti, je pri starejših letih bo težje tudi se mogoče odločil, ne? Ali pa mogoče je to razumel ali pa dojel in tudi drugače glasbo poslušal. Ne? Lepo pa je, da imaš ti možnost dobiti to orodje in tudi širino v pogledu na svet. Ne? Eno čudno vprašanje, a bi ti bilo lažje, če bi hranil lakoto in oblačil ljudi, kot pa hranil talente? Koliko dobiš sponzorjev, sogovornikov pri svojih projektih? A je težje najti glasbila, ki jih podarjaš šolam? Veš, hrano, denar donira marsikdo, ne? Glasbila so pa zelo specifična. Ja, ne vem, ker tistega nisem nikoli počnel, ampak tudi to mora biti, ne? Ker situacija na svetu takašna je, da jaz bi rekel, vsak pokriva neka svoje področja, no? Oboje vse je pomembno praktično, ker tukaj ne gre zdaj, se ne koncentriramo, fokusiramo na en segment ljudi, to je vse splošno. Torej, ljudje, ko prijemo v skupnost, je fajn, da vsi imajo lahko vse. Tako imajo nogometno žogo v telovadnici, ki jo lahko vsi brcajo, zakaj bi imeli bobno, na katero lahko vsi igrajo. To je isti šmorn. Samo, če jih ni, gre mimo. Je pa ful malo potrebno. In ko me vprašaš o donatorjih, jaz mislim, da je odgovor se skriva v 130 obdarjenih šolah. Torej, ja, definitivno so pozitivni pristop. Projekt je že relativno poznan in tudi torej neka stvar zaupanja od zadaj, ampak vse rezultati tudi svoje govorijo. Ampak jaz to tako rad delam in tako sem rad
Ko gledajo tisto, pa Marko, pa zakaj si niti za bencin ne vzameš? Pa jaz rečem, zato, ker če nekdo da toliko denarja, ne da še za meni za bencin, tisto bom že jaz rešil. Ampak meni je bil cilj, da čim več iz tistega dobim. Ne? In sem si postavil celo infrastrukturo, torej tudi inštrumente ugodne dobimo, torej vsela infrastruktura je nekako podprta. Ne? In kar je pa dobro, kot ekonomist, denar kroži. ampak doma, denarja ne pošiljamo ven, ne kupujemo od zunaj noter, ampak enostavno tudi tako gledam, da so stvari znotraj nas. In v bistvu hranimo vse, kar je dobrega v ljudeh. Hranite vse, kar je dobrega v ljudeh. Leta, mislim, da je bilo 2015, je projekt 20 za 20 si prejel jabolko navdiha. Ja, predsednika Pahorja. Kakšen spominjati je ta dogodek? To pa se ne zgodi vsak dan. Tudi na to bi lahko eno posebno dejavno naredila. Pahor pa adijo. To je pa, mislim... Vidva bobnala takrat. Ja. No, bilo je tako, da je praktično on bil med prvimi, ki je, jaz sem na Ljubljanskem maratonu takrat imel stojnico z DVD in predstavitev projekta. Takrat še ni bilo nič, še evra nisem zbral, ampak enostavno so mi tam organizatorji neko dobro stvar videli v tem in so mi ponudili tole. Ne? In so s tem omogočili, predsednik je pač tam pozdravljal, pa prišel mimo in je prišel do stojnice, pa rekel, še se spomnim, kaj pa imate vi za to, ne? Še tako, kaj imamo, ne? Pa mu razložim, pa on gleda, to pa je kar lepi projekt, se sliši, pa reče, veste kaj, bi jaz kar nekaj doniral, ne? Ok, ne? Pol pa veš tista fora, jaz nimam, daj ti, ne? Moj protokol dal denarnico, ne? Zdaj ne bom povedal, koliko je bilo pa kar v redu, moram reči, je bilo kar, ampak tak je dal, veš, je rekel, bo šlo to v prave roke? Se rekel, bom vas imel na očeh, je rekel, ne. Pa se ni hecal in pol pa jaz 10 šol obdarim in pride pač klic iz predsedniškega urada, ne, mi smo vaš projekt spremljamo, zelo zdi se nam fajn in takrat je bila ta zgodba jabolka navdiha, ne, da je projekt bil predlagan, no in pol smo pa začeli malo zanimive ideje dobivati, kot naprimer, da bi pripeljali vse te bende, oziroma vse te šole v predsedniško palačo in bi ti bendi bi zaigrali z znanimi glasbeniki, ne? In smo postavili oder in ozvočenje v tisti kristalni dvorani, kako si že reče, ne? In takrat se spomnim, ko protokol še je rekel Pahorju, gospod predsednik, mi to fejso svetujemo, ker to so zgodovinsko zaščitene te lustri, pa to dvorana, tam se škoda ne sme zgubiti, ne moramo imeti roka koncerta, pa se spomnim, kak je. Takrat se usedel tak na kavč, pa rekel, gledajte, to je moja dnevna soba, moj dnevna soba, delam jaz, kar hočem. In smo naredili. No, in jaz sem pil, pa tudi malo pritrigan in sem mu postavil izziv, kaj če bi on zaigral z Bigfoot mamo. Wow. Pa ni tako rekel, so rekli, bomo javili in čez 2-3 dni pride, da se je odločil, da ja. In potem smo imeli tako lušno smo se učila, ne? Veš, ko pridejo k tebi polvarnostniki, pa vse ta po protokolu, mislim, vse je bilo zanimivo, ne? So boben pregledali, če kaj v njem. Ne, dobro, to ne, to toliko ni bilo hudo, ampak je pa bil težek učenec. Kaj si mislila Pahor za ritem? Bogo ne, ampak jaz sem vseeno sem imel upanje, ne? Veš, kak je norel, še parkrat je palce vrgel, pa par psov, ki je rovkno ven, ker mu pač ni šlo. Jaz sem pač rekel, ker takrat sva se tudi pač malo lahko potikala, ker ni bilo kamere, pa tole, in sem rekel, Borut, če lahko smeti pobiraš, pa kruh pečeš, boš te ne bom ne igral. Pa je rekel, pa je dobro, pa je bilo, pa sva zrihtala, ne, in je to tudi na YouTube, lahko si pogledate, je Pahor pa Bigfoot mama, vidiš, kak igra, ne. Zdaj, če sem malo žleht, lahko rečem, da je smeti bolje pobiral, kot je bobno, verjetno ne. Dobro, ampak ne, sej, glej, tu je šlo zelo zabavno, ampak kar je lepo, kar se tega tiče, ta zgodba je peljala naprej. Torej, ena taka, zato, ker videla se je tista pristnost, ker to smo delali na koncu za mladino. In stvar je ratala. In pol ni bilo več 10 šol, ne. Mene se z tiste, veš, ljudem se je zdelo to, wow, 10 šol si obdaril, kaki car.
Pa meni se ni zdelo to nič posebnega, veš, pač, ker naredil sem enostavno, ne. Grem jaz še malo naprej, grem probat do 20, če je že projekt 20 za 20, pa se še mi malo že pot začel teči, ali bom jaz to zvozil, ali ne. Ma ni bilo to nekaj 30, 40, 50, pol pa se enkrat več nisem vstavil, veš, pol pa donacije so šle, projekti so se dogajali, skušal sem zmeraj tako sodelovati z ljudmi, da smo vključili čim več otrok v neke aktivnosti, da se je zgodba premikala in dogajala. In to se mi zdi, kar je ta projekt zelo začel ljudi tudi povezovati. Ne? In potem so se tudi te lepi feedbacki zgodili, torej zgodbe in rezultati, ne? O katerih lahko govorimo še pa še ne. Ko govorimo o družbenem udejstvovanju ali dobrodelnosti tudi, recimo, ne, v Sloveniji ne moremo mimo enega zelo velikega imena in dotaknile so se me tvoje besede. Mislim, da marsikoga se je kaj dotaknilo v tem obdobju, ampak poslovil si se na svoj način tudi od Anite Ogulin. Na tvojem Facebook zidu smo povedali en zelo čustven, zelo iskren zapis. Kako se je kaj tebe dotaknila njena dobrota, njena navdihujoča zgodba? Očitno je med vama bila vest? Ja, zanimivo je to, da koliko sem jaz spremljal Anitino delo, toliko ni bilo v tem konceptu, kar sem jaz počel. Ampak ona je ta projekt spremljala z vsem srcem in dušem. Jaz smo nekajkrat govorila po telefonu, na jok mi gre, veš. Jaz sem ji predstavil svoje delo in je tudi sama rekla, gledaj, če imaš koga takšnega, ki ne more ali pa rabi pomoč, ne, bomo mi pomagali zraven in točno to je naredila. Ne. In nismo rabili veliko. Jaz vem, da nisem dobenega kosa nekomu odzel, ker je Anita to znala tako speljati, da je samo v bistvu razširila še svojo dobroto. Ne. Ni bilo, je uspela izven okvirja, je uspela neverjetne stvari narediti, ne, in to je bilo tak, zato sem mogel tako napisati. In naj počiva v miru, za vso hvaležnostjo, ki jo čutimo. Menjava teme. Okay. Poleg tega, da si bobnar, glasbenik, družbeno aktiven človek, si tudi zelo znan kot pedagog. Tvoja šola bobnanja v Mariboru je inštitucija, zelo poznana. Kako kaj se najdeš v tem pedagoškem delu? To može biti pa tip za to, ne? Ja, je fajn delati z mladimi. Ja, ful, jaz pa tudi starejšo mladimi, ker imamo res zelo širok spekter starostne skupine. Praktična šola nastala iz projekta 2020, ker sem videl, ko sem precej skozi z mladimi okoli, kaj mogoče manjka, pa kaj bi bilo fajn v enem takem izobraževanju vključiti noter. In kar sem za šolo naredil, je to, da praktično svojo pozicijo, svojo življenje prenašam noter, pomeni, da je precej poudarka na praksi, torej ogromno nastopov, srečevanje z znanimi glasbeniki, obiski znanih glasbenikov, raznih projektov, druženj in bom rekel tega, kar se dejansko, ekskurzije, recimo mi smo šola, ki delamo strokovno ekskurzijo, športni dan, kino večer, veš, ni samo golo učenje, ampak je nekako tudi ta, bom rekel, mali team building z nami, da se mi med sabo v bistvu podpiramo in razumemo, da smo v neki isti ladji, ki plujemo v eno smer, ampak da je se za vse dovolj prostora v glasbenem svetu. Doživetje, mindset, lifestyle. Tako, in veš, dosti krat se tu zgodbe tudi poskušam povezovati aktivnosti s kakšno dobrodelno situacijo, zato da ta krog obračam naprej. Torej, vidim, da imam dobre rezultate, zato vidim smisel v tem. Ne? Da ima možnost, ne? In tudi zato sem šolo tudi tako nastavil, da ni več čisto klasično. Ne? Vsak to reko 5, učna ura. Ne? Kako je delati z mladimi? O mladih danes slišimo vse mogoče. Ne? Običajno je to od kakih zadrtih baby boomerjev in od cvetelih milenicev v mojem stilu, ne? Ne vem, da so pa egocentrični, narcisoidni, nemotivirani. Ne? Kakšna je tvoja izkušnja? Ja, vse to kar drži, no? Vse vidimo sami, kaj je okoli. No, zdaj, tu pa bi jaz mičkeno zadevo lahko obrnil. Je pa spet tako, to so
otroci in mladina z interesom, ne? Ki seveda to verjetno malček razlikuje z tistimi, ki ima manj interesa za neke aktivnosti. Ne? Glej, pravim, že sami starši povedo, da je učenje, vse smo tudi temne trenutke, ne? Veš, I'm gonna be a rock star, pa pol včasih kakva matematika malo trpi, ampak se to pol porihta boljš, kot bi se drugače in tudi načeloma, generalno, ko črto potegnemo, ni slabo, se zgodi. Pol tudi komunikativni so, znajo se, odrski nastop imajo recimo za seboj, take stvari, pogovarjati, mi jih učimo tudi, kako nastopati, kako se znati, kako se pogovarjati. Mi imamo igre, se pravi, imamo igre, kako delovati z managementom, veš neke finte, to so pravim, lastne zgodbe pripovedujemo. Ne? In ta mladina ima nekaj drugega, ima nek fokus, ne? Pa še vedno so mladina, še vedno so na telefonih, še vedno so v, ne vem, ampak imajo še nekaj zraven, ki jim pa to čas telefona zmanjša, ali pa če ga uporabljajo tudi v te namene. Ne? Torej, vidim kot korist. Kaj je prva stvar, ki jim poveste, ko pridajo novi v šolo? A kaj globokega? Ne. Zdaj vas bomo učili za življenje. Ne, vsak je svoj individuum in skušamo se vsakim učencem nekako ga spoznati, pa videti, kje je njegov interes, kaj je njegova želja, kako on to vidi, dojema in pol gremo z njim skupaj. Ne? In pol ga počasi začnemo usmerjati, pa mu ponujati stvari, za katere se na nek način lahko tudi on odloča, pa tudi ga sami, kdaj kam vržemo brez rokavčkom vodo in pol ugotovi, da je sposoben več, kot je mislil, ne? In pol dobi tudi samozavest, recimo to je bila pomembna stvar, ki sem jo skoraj prej pozabil, dvig tega samozavesti. Ne? Veš, to pa rabijo. Ne? Veš, zdaj se hitro si zaprejo vase, imajo svoj svet na dlani, ampak ne znajo več komunicirati. Ne? Veš, ful mi je dobro, ko prijo kjeri ti najstniki, pa ko jih slišimo od strani, ko se o puncah menijo. Ne? To je svetovno, tega že dolgo nisem nikjer slišal. Ne? Tudi jaz, ne. A potrebujejo nenehno potrjevanje? Ja, vsak na svoj način že, se tudi miga včasih, ne? Se tudi smo s tem v bistvu gor zarasli, ampak to ni nič narobe, vkolikor je to nek zdrava količina tega, ker konc koncev ti moraš nek smisel tudi videti, zakaj, ne? In se s tem v bistvu malo včasih moraš nahraniti, ali je to hvala, ali je to uspeh, ne? Ali je to neka možnost sodelovanja, kakorkoli, neki signali, ki jih ti lahko pretvoriš to, da te motivira, da delaš svoje stvari naprej. Seveda pa doben ekstrem ni prijeten, pa ni fajn. Ne? Torej nekdo, ki je preveč sam sebe zadovoljen, pa všeč, verjetno ne bo imel dobrega rezultata, ne? In kakšne druge stvari, ki se pač od teh pozornostih se pač lahko odražajo. Ne? Ko so se življenje marsikaj prinese, ne? Ko so se spoznala, to je zdaj že 5 leti, še nisi imel otrok, ne? Ja. Zdaj je nekaj let milo, zdaj imaš ti 2, jaz imam tega klinčevika, zdaj so pa Fredija še zvere, ne? Povej, a je življenje zdaj zelo drugače? 2 imaš? Ja, je. Ja, dva hkrati, ja. Je, seveda je. Je, absolutno. To vsi vemo, ki smo starši, da se stvari nekoliko obrnejo. Je pa spet tako, ne. Skušam razmišljati, da ne morem biti jaz žrtev tega, ne. Je pa res, da moram biti podgovoren, ne? In tudi v tej smeri delam, zavedam se, da otroci enkrat zrastejo in grejo. Je pa to tudi, bom rekel, zame dobra šola, da se lahko bolje organiziram, moram se, da pač vidim, da lahko iz sebe povlečem to, kar drugače ne bi, ne? Ker če ne spiš, pa če si utrujen, pa če si bolan, moraš biti za otroka tam, kar drugače ne bi verjetno. Če bil bolan, si posle vstal za nič na svetu, ne? Zdaj pa pač gre. Ne? No, in tukaj je ena drugačnost. Ne? Torej, viš v bistvu, koliko smo sposobni, ne? Plus tega pa so ena taka lepa ljubezen je, ne? Ko gre med otroki naprej. Hkrati je pa tudi seveda velika odgovornost, pa zelo težka situacija, ker otroke smo dali v svet. Zdaj pa svet tak, ki ga dojemamo, vsega drugače dojema, ga jemlje teže ali lažje. Ne? In
tudi tu je treba pač otroke zaščititi in jih tudi usmerjati, koliko bo šlo, ni pa lahko, ker vidimo sami že pri najstnikih, kaj se pogovarjamo. Družba je zahtevna, zelo zahtevna postala, zelo se zgublja neka, to, kar smo včasih rekli, da je osnova, to danes ne vemo več, ne? In se v bistvu iščejo neke začasne rešitve, ki ne oblikujejo osebnosti, mogoče v najboljšem stilu, ne? In zdaj to je tisto, kar rečeš, tega me je v resnici strah, tako da tu pač moram biti oče, čim bolj dober oče. Torej z mamo moramo v bistvu čim boljše stvari pač. Kakšen fotor si? Ker ta šilt kapa pa bobni delujejo, tako kar cool, ne? Mislim, meni se zelo jaz mislim, da to ni razvidno iz tega, to nikoli ne moreš vedeti, ne? Kak je fotor sem, kak bi jaz to rekel, to bi bilo fajn nekoga drugega vprašati, ampak se pravim, skušam jih nekoliko v enem takem sproščenem duhu, da rasteta. Nisem glih pristaš čiste te permisivne vzgoje, mora biti včasih tudi kakšna vzgojna, ne? Ker zdaj sta že dobri 2 leti stara in je že dobro veste, zakaj se gre, ne? Tudi ima in definitivno jim, bom rekel, neke vrste jim nudim neko svobodo, po drugi strani neko red, disciplino skušamo vzpostaviti. Kar se pa tiče, kaj me bo zdaj vprašal, če že kaj bobnata, ne? Je pa res, ne, da s temi stvarmi jih pa čisto tak po naravni poti. Torej, če me vidita, jaz jih ekstra ne silim, ne nastavljam, naj se zgodi samo, kar se ima za zgoditi določen stvar. Glavno sporočilo, lekcija, ki jo želiš predati naprej svojima otrokoma? Naj se ne pustita. Naj bo ta borca. To je to, ker bo ta mogla biti, ne? Pa marsikdo še tudi, ne? Si pa tudi Mariborčan. Ja. Ne, to pomembno del mesta. Ja. Povej, kakšni se ti zdi trenutni ritem, catchphrase, ritem Maribora? Ritem Maribora. Ja, jaz mislim, da je nekoliko, zdaj če tak rečem, da ne bom šel v detajle, mičkeno porušeno z rahlo postavitvijo, da se spostavljajo stvari nazaj, neke stvari se postavljajo na novo, neke stvari bi rajši, da se ne bi spremenile. Ene stvari je ok, da se spremenijo, ampak kaj vidim, če lahko rečem, kar je dejstvo iz mojega foha, ne? Torej, ja, ogromno mladih bendov, ogromno mladih glasbenikov, ogromno mladih talentov je. Problem je, infrastrukture ni. Se zgodi, ampak moramo veliko narediti za to, da mlade spravimo nekam, da lahko živijo svoje sanje, ne? In tukaj je bilo recimo pred leti, generalno govorim, lažje in veliko bolje, ne? In ne razumem, zakaj sistem tukaj gre neko svojo pot teh papirološko, pravilnikov in ne vem kaj še vsega. Recimo, če gledamo 20 let nazaj, si na ZPM-u organiziral koncert, tam 2 gasilca sta prišla, se si dala gor reditelj, tam se je točila šmarnica, pa vse, kar je bilo, pa on je, veš, blokec si imel, stopnina $50, pa on je blokec za stopnico si imel, pa 2 sta pol bruhala, pa pol smo počistili, ob 10:30 smo bili vsi zunaj, pa doma na zadnjem avtobusu, ne, pa, ja, doben, zdaj pa varnostniki, reševalna vozila, ono dovoljenje, tisto, SAZAS, IPF, vse, ono, cof, na koncu gledaš, to te stane več, kot ne vem kaj, in prav reči ne narediš, ne. In to je recimo, viš, in se na koncu tudi ekonomija ne obrača s tem, ne, ker ja, nekje je treba pač stvari, ko so v začetku in so v stanju, ne moreš vedno delati, ker se ne upaš jih delati, ne moreš jih delati vedno vse po pravilih, ne.
Lahko imaš pa okvirje, torej, da ne delaš neumnosti, pa da ne kršiš kakih zakonov. To je ok, ampak malo neka spodbuda, pa suport, pa enostavno bi pa lahko bilo narejeno. Ne? Veš, in vedno vsi gledajo, zdaj že tak ljudje zadnje čase, vse, kar prideš z idejo ven, ali pa kaj narediš, vsi gledajo številke, to bi jaz lahko toliko zaslužil, toliko lahko, toliko stane, to naredimo, toliko. Ne. In to reče ekonomist, ne? Ja, ne, ker ekonomija se dela tudi na dolgi rok, ne. Veš, jaz rečem tak, če mi pridemo z našo šolo nekam, je moj interes, da otroci nastopajo. Je njihov interes, da otroci nastopajo. In bom zdaj karikiral, interes gostinca, da nastopajo. Ne? In kaj pomeni? Ker pridejo otroci, pridejo starši. Ne? In če pridejo starši, bodo verjetno se usedli, pa kaj spili. Ne? Torej, zakaj ne bi gostinc recimo ponudil nekaj tem bendu ali staršem v zameno, torej ali gre z ničim naproti, jih pogosti in zgodba se odvija in se ponavlja. In tako se lahko vedno več. Torej, in bo imel tako gostin za najemnino, to vse karikiram, torej najemodajalec bo zadovoljen, zadeva bo, on ne bo v stresu, ker bo lahko plačeval, dogajanje bo imel zunaj, pa dosti ljudi bo not vpletenih, pomeni, da okolica pol s tem živi, ker ljudje hodijo ven in gledati in to. In na mladih svet stoji, zato reče, na mladih, ti greš gledati mlade, pol pa itak si še pokličejo starši svoje frende, daj moj mali špila, gremo pogledat, spimo tam eno pivo, pa na koncu 6 pirov spijo, pa še kaj pojejo zraven in je pol to zgodba, ne? Zakaj bi moglo to stati? Če pa že stane, če se pa obrača, nekdo pa prihaja šele, to še niso profesionalci, ne? Ti moraš pa zdaj, ne vem, to vse nekomu plačati, ki sploh nima zraven niti idejne zasnove, niti nič. Ne. Mesto tudi precej radikalno spreminja svojo podobo, konkretno spreminja svojo podobo. A misliš, da se s tem spreminja tudi identiteta mesta, duša mesta, postajamo, ne vem, bolj urbani? Ne vem še, to bo čas pokazal. Glej, tudi če bi rekel, da je sam beton, se iz betona da delati dobre stvari, veš. Zdaj samo stvar tega, kako se bodo ljudje odločili, kaj bodo s tem, kaj so zdaj naredili. Zdaj samo zato, da imamo, pa da gledamo, pa da je lepo, ne vidim smisla. Absolutno mora biti neko ravnovesje, torej, če imamo beton, moramo imeti tudi drevesa. Ne. Zdaj pa, če imamo drevesa, pomeni, da imamo lahko po cencu tudi kak dogodek. Ne. In če imamo beton, lahko imamo tudi na betonu nekaj tega, kar trave ne uniči. Torej, spet imamo en dogodek drugačne narave. Ne. Torej, v bistvu je vse skupaj lahko funkcionalno. Ne. Da se pa spreminja, je pa čas, v katerem živimo. Ne. Saj vidiš, cel svet se čudno obrača, čudno pa zato, ker se v zadnjih teh 4 letih hitro obrača. In to zelo radikalno. Ne? In zato ne vidim tu nič kaj pozitivnega sicer. Vidim pozitivno, naredim samo to, koliko bomo ljudje iz tega vlekli pozitivno in neko svojo to avtohtonost ohranili, ne? In svoje dostojanstvo in vse te, kar je, to rešuje lahko situacije in se bomo pač morali tudi, ali pa že prilagodili na modern izgled in moderno, ampak vse v osnovi je vseeno, kako zgleda, če je to funkcionalno. Glej, se tudi recimo, ne vem, 1200 let nazaj je bilo tako, čez 300 let kasneje je bilo to isto takrat že modernizirano, ne? In so se takrat tudi ljudje navadili iz tega vlekli najboljše, se zdaj pač podobno, zdaj pač te stvari z bagri pridejo pa naredijo. Ne? Zdaj, če tako gledam vse splošno, ne? Ker zdaj z energanjem stvari ne bomo spremenili, ne? In tudi v bistvu ta negativno energijo prenesemo noter. Ja, je pa prisotno zato, ker nismo toliko povezani. Mi smo v svojih domovih in si na teh portfolijih, teh spletnih omrežjih vse povemo. Ne? Vsi vse povemo, ne? Pa na koncu se že tam ne strinjamo. Ne? Veš? In zdaj je tak, to ne pelje, to ni kreativa, to ni razvoj družbe. Razvoj družbe ne, zato nam pa nekdo, ki ima kapital v roki, diktira, kako se bo družba razvijala. A v bistvu smo pa mi tisti, ki hranimo sistem. Mislim, zakaj to je tako ne za razumeti. Mislim, to je čisto, to pogledaš ven, pa ti je jasno. Samo problem je, vidi se recimo, zdaj, če malo zaidemo, ampak vseeno je, gledaj, recimo, ljudje so bili pripravljeni soseda zatožiti, ker je pač bilo z odloki rečeno, da se ne sme zaradi nečesa, ne. Ja,
ok, se pač oni odločili na svoj riziko, da ne bodo upoštevali, ampak ne može biti taka svinja, da ti lastnega soseda, s katerim si kao pil, da greš zdaj tožiti oziroma prijaviti. Kaj si s tem naredil? Zasral njega, pa sistem na hrano. Sistem, ki ni zate. Sistem ni prišel zate, tja. Ne? Ni. On je samo ti si mu olajša zadevo, da je šel enega drugega zafrkniti. Satisfakcija je pa bila točno za 1 minuto, verjetno. Ja, te je bila, ne? Ampak kaj si s tem naredil? Nič ne. Veš, kaj mi je zanimivo? Ko vidiš radar, vsi blendajo. Lepo, zelo, kako se temu reče? Ja, opozarjajo. Ne? Ja, opozarjajo. Ne? Ja, lepo, ne? Super. Zakaj pa ne na drugih situacijah? Zakaj v drugih situacijah nekoga mrdati pa zasrati? Ne smeš ga. Lej, razen, ne rečem pa, da ti dela škodo. To je pa drugo. Da ti v kaki tvoj prostor pride, pa da nimaš nekega miru, pa da je nevarno. To razumem, da nekje moraš nekoga poklicati, da stvar uredi. Zdaj pa da tam nekdo žurko noč za zaprtimi vrati 50 metrov stran, pa jo naj ima, se ne boš se okužil. Očitno nisi povabljen, ne? Ali te pa ja, ampak glej, ne biti nevoščljiv, glej, vsak človek živi rad, pa dokler ne posega v neko tvojo osebni prostor, pa da dela drugemu škodo. Soki, veš, da sva zdaj midva skoraj rešila svet, nisva pa povedala še skoraj nič o tem, ja, zdaj ne vem, kako dolgi podcast mava. Zdaj, če bi ti rekel... Končne dolgi podcast. No, pol pa pustva, da se sproščeno pogovor odvija. Ja, se odvija, ampak zdaj ga moramo pa zapeljati v ključni dogodek, ki prihaja septembra. Ja, Zato, ker pripelje en kup zvenečih imen, en cel projekt prihaja, je petavo in zdaj pa prosim povej čisto vse, kdaj, kdo, zakaj, kam, kdo... Čak, da zadiham. Prav, da moram zadihati. Imam gor napisano, da ti razložim, kaj bo. No, torej, začela smo že 32 minut nazaj, da ima projekt 10. obletnico obstoja in ja, ideja je prišla takšna, da bi torej, leta 11. septembra smo imeli en tak dogodek že v Mariboru, ko je bobnalo 100 bobnarov z skupino v živo, torej skupina Roktor se takrat igrala in smo igrali v živo. Je bil odbit dogodek. Zdaj pa malo drugače. Spet ponavljamo zgodbo in jo na malček nadgradimo. In sicer, torej simbolično gremo. Torej, 8. septembra, smo rekla, to je nedelja, se bo na glavnem trgu zgodil en hud spektakl. In sicer, ker je 10 let projekta, bo 10 znanih izvajalcev, ki so sodelovali v projektu, nastopili. In jaz sem dal z 130 bobnari, ker je 130 bobnarov, 130 šol obdarjenih, 130 bobnarov, ja, glej, gremo na polno. Ne? In bobnamo spet dobrodelni dogodek za naslednjih 10 šol. Torej ta številke so se poklopile. Ne? In tokrat je bila ideja, da povabim te glasbenike zraven, da jim da možnost, da bi zaigrali s tolkimi bobnari. Ne? To ni ravno pogost, pa vsakdnevni pojav. No in seveda, ker sem Mariborčan in ker se bo to zgodilo tukaj in ker še imam še vedno rad svoje mesto, sem dal tudi prednost mariborskim glasbenikom. Ne? Pa bih kar naštel, da vidite, s kom bodo igrali bobnari. Ne? Pa bom začel najprej z mariborskimi. Ne? Torej, povabil sem sodelovanje. Ne morem mimo Čudežnih polj, ker moj prvi odrski nastop 92. leta je bilo v Unionski dvorani s Čudežnimi polji. Tako da zato bodo Čudežna polja. Obožujem črne lasje, Slavce. Ja, karamba. Vsako leto so sam še malo bolj črni. Ja, veš, to pa ima sigurno ima neke te zanimive šampune. Karamba, ja. Mi imamo na isti dan, imamo resni dan. Da me. Ja. No, pol zraven Čudežnih pol bodo Leonard, oni pojejo tudi o mojem mestu, tako se mi zdi lepo tudi tematsko zapeljano. Happy All McWeasel. Definitivno tega irskega prediha moramo imeti. No in... To že pivo zraven paše, ne? Pivo zraven paše, tudi imeli, zdaj, ker si že pivo omenil, ne? Vse vem, da je pivo, ampak glede na to, za kakšne gluposti mi porabljamo denarje, pa nič kaj dobrodelnega naredimo. Imamo dobrodelno pivo, Sokjevo dobrodelno pivo, polni ga ena manjša pivovarna,
ki se mi ne zdi sicer tako mala, ampak imajo pa dušo pa srce in to mi je bilo tako všeč. Veš, pridem tja v pivovarno, ozvočenje notri v halah, AC/DC, Iron Maiden, Metallica, full na glas, tega se niti ne pogovarja, ne moreš, oni lepo točijo, varijo, mislim, to piksne, ne. No, to je pivovarna Green Gold, ki so naredili Sokijevo pivo, ne, in Sokijevo pivo je dobrodelno pivo, ki se imenuje Draminator. Draminator, zato ker zaradi filma Terminator sem postal bobnar in sem nekako lik tega Terminatorja smo dali na etiketo in je predstavljal borca v teh časih in seveda se je proizvajalec piva tudi odločil, da bo od piva dal 30 centov, ampak zaradi tega ne bo dražil. Torej je to tudi njihov, bom rekel, prispevek, ki bo seveda sodeloval v tudi zgodbi teh 130 bobnarjev. Ne? In bomo s tem pač, jaz tako rečem, pohecam se, ne? Se bomo pač dobrodelno napili, več bomo spili, več bo inštrumentov. To je maček z dobrim namenom. Ja, ampak zdaj, če smo že govorili o tem, naj rečemo še, da Ministrstvo za zdravje opozarja, da prekomerno pite alkohol ne škoduje zdravju, ampak tudi prekomerno, zmerno. Zato bomo pa naredili, da nas bo čim več, ne čim manj. Ne? Da se razdeli količina. No, pol zraven, pozdravim en mariborski Alo Stari, tudi, ne? Kaj sebi dal za moje mesto. Ne? Definitivno. Pol imamo U-generacijo, tudi en zanimiv mlad band, ki že, mislim, star band, ki res se vztraja in ima zelo dober touch za mladino. In so tudi sodelovali v projektu in imajo tako dobro pesem, tako spodbudno, ki so jo takrat imeli tudi za Deželak junak, ki se pravi, to pesem je Deželak tudi vzel kot svojo, ne. Skratka je tako cool. Zraven pa prihaja seveda Tomi Meglič Siddharta, Skočir, Bigfoot Mama, Jelen Shankrok, Elvis Jackson, Ditka, Ne Haberl. Naša Ditka, ne? Ditka Čepin, tako. Skratka, 10 izvajalcev, ki bo tukaj, jaz se upam, da nisem za koga ven spustil, kar bi me... Bomo še najavili. Ja, moramo napisati, absolutno. Torej, ampak glavni point tega dogodka je, torej, kaj pričakujete, kakšen je izkupiček, kakoli? Ja, dogodek ni komercialne narave. To je bila tudi ena taka, bom rekel, moja neekonomska logika, ne? Ker pravim, da gre na dolgi rok. Jaz sem sicer potrudil, seveda, da donatorje dobim, ne? In med drugim je bilo pa na začetku potrebno imeti nek, kako bi rekel, štartni pozicijo, da si upaš iti, recimo, ker to je vseeno, če govorimo, da moram 10 šol obdariti, je to kar nekaj tisočakov, ne? Ni tako malo in seveda, jaz mislim, da zgodbo ne bi upal iti, če mogoče ne bi določeni donatorji pristopili, recimo, ne, kot ste tudi vi, ne, se tu ste na koncu tudi vi bili toliko prijazni, da ste rekli, da želite podpreti in boste ponudili to podporo iz vaše strani. In prispevamo tega zajca. Ja, no, med drugi strani so to razna podjetja, gled, ki so, jaz rečem, jaz lahko in z veseljem omenim, ker so res prispevali k temu, ne, recimo zanimivo, zgodba se začela z Lunosom, ne, Lunos je rekel, gled, mi iščemo, imamo že poln kufer teh jumbo plakatov, da jih lepimo gor, dajmo narediti nekaj dobrega za okolje. No in tako smo začeli pogovor in tako naprej, ne veš, zgodba se nadaljala z drugimi tudi donatorji in tudi zdaj praktično še jih ni veliko, ker se zadeva komaj, bom rekel, še sestavlja skupaj, čeprav je to že kmalu, ne, ampak ja, ne, veš, in tako naprej, recimo tudi zanimivo, ne, recimo tudi S. Oliver, ki je pri nas domuje, ne, je videl v tem to smisel, da bo za šolo doniral komplet, ne, in to ni malo, ne, in bom rekel, in zato mi je to recimo tak, da imaš nekoga tako od zadej, ki se to zgodi, recimo tudi tako bom rekel, ne, ko je iz organizacijskega vidika, tudi to moram povedati, ne, recimo, jaz si ne znam predstavljati, da bi sam delal tak dogodek, ker to je od papirologiji ni da ni, ne, in že pred časom so bile neke idejne zasnove tega dogodka na podlagi 10. obletnice sem recimo z EZL-ekom oziroma Faktom Eventom z gospodom Špesom, ki je res super organizator,
nekako napleta to zgodbo. Ne? In smo gotovili, da imamo en sklop dogodkov, ki jih lahko združimo. Ne? Ampak pol je prišla še ideja, oziroma prvi dogodek sem delal z Narodnim domom. Ne? In bom rekel, tu je ena taka ekipa, ko enkrat nekaj tega skozi sem si želel, da bi se zgodba ponovila. Ne? In tukaj recimo je brez teh ljudi, verjamem, da bi bila zgodba zelo težka. Po drugi strani se pa je vse skupaj začelo na mariborski občini. Ne? Torej, v pisarni župana smo se tudi pogovarjali, ker dobili podporo in je, bom rekel, no, tudi občina seveda temu naklonjena. Zdaj pa, če dovolite, ne? Jaz povem, kaj pa je moja ta utopična misel, ki se mi vsi smejijo, kar se boste razumeli, zakaj se boste smejali. Vsi vemo, mesto je lepo, ima dobre ljudi in ima podjetja oziroma ustanove in zavodi, ki kreirajo mesto. To pomeni Marprom, Zavod za turizem, Narodni dom, Snaga, Nigrad, Tem, Elektro Maribor, bla, bla, bla. Naštevam lahko skozi ta podjetje. To vemo, da je Maribor, kakorkoli. Ne? No, in določeni ljudi mogoče nimajo glih lepih odnosov, imajo kakšne druga ozadja, kakorkoli, ne? In ne funkcionira tako 100%, kot bi lahko. Ne? In sem jaz takrat že s prvim dogodkom 21. leta imel to željo, da bi želel te ljudi spraviti, zbobnati skupaj za isto mizo, pa naj se vse enkrat pogovarjajo, pa naj bo možnost mogoče za boljše sodelovanje. Hvala so se mi vsi smejali, če se rekli, Soki, to je kaj tak razmišljaj. Vse je vredo, tako razmišljaš, ampak pač ne. Življenje je drugačno. Ja, sem rekel čisto tak, res je, ampak vse možno se je pojavilo. Sami od sebe se ne bo, ne? Torej se možnost pojavlja. In zdaj sem z isto miselnostjo tudi rekel, da bi pristopil takole. Ne? In tu se vse kažejo neka sodelovanja in to mi je všeč. In na koncu zdaj kaj mi delamo? Mi delamo en taki skupni dogodek, kjer bo praktično mesto Maribor imelo en lep dogodek, s katerim bo lahko povedal in se pohvalil. Ne? Torej pokazal Maribor v najboljši luči. Ljudje, ki so organizacijsko v zgodbah raznih, od festivala Lent, od operne oči in tako naprej, bodo pokazali, bodo dali svoje stvari in bodo omogočili, da se bo zgodil tako treba. Potem so tukaj glasbeniki, ki bodo prišli za mladino igrati. Ne? So tu medijske hiše, ki pripeljamo stvari, da se združimo skupaj. Mi se bomo združili skupaj na dogodku in nekaj doživeli, kar ni bilo planirano. Dobene vaje ni, to vse gre v živo. Mi se dobimo na tiste mesto ob 5. uri, Soki bo rekel 1, 2, 3, 4 in gremo, kaj bo. In bo zapotamo. Ne? In to je tisto, lahko, sigurno bo zabavno, sigurno bo se kaj smešnega zgodilo, kakšen pripletljaj, ampak glavno sporočilo je zato, da se dobimo, bom rekel, kot bi jaz rečem tako dostikrat, na vasi, bomo imeli zabavo, pa bo en prinesel harmoniko, drugi kruh, tretji vino, četrti bo, ne vem, to, tretji bo dal avšni, četrti bo dal kozovc in na koncu vsak da tisto, kar ima, torej svoje resurse za skupno dobro. In smo se usedli in smo rekli, kakšna bila letina, kaj smo naredili lepega v tem letu, kaj bi lahko naredili naslednjič, veš. Na takem dogodku take stvari lahko funkcionirajo. Ne? Cel praznik se pripravlja, očitno. Glej, oprosti, jaz sem pač to že želel povedati, da veste, kaj je moje mišljenje. Zdaj pa, ali se bo to zgodilo, ali jaz dajem možnost. Mi dajemo možnost vsem nam. Bo se zgodilo. Soki, jaz sem te nekaj prosil. Običajno moji gostje v ta prostor, v to mojo diskretno hiško prinesejo svoje solze, svoje travme iz preteklosti, svoje boleče zgodbe. Dobro, malo sva se posovzla, danes tudi midva. Ampak ti si prinesel itak. Boben. Zdaj je bilo čudno, če ga ne bi. Ja, čeprav... Malo me pa mika, ne? Te mika, ne? Lej, Denis, čeprav je takole, to je en poseben, imitacija bobna, to je v bistvu vadbeni boben. Ne? V bistvu zgleda kaj na mizica. Ja, za pivo. Ja, evo. Če sem tega trapastega zajca, se moram znebiti. Dejga. Ok, super. Glej,
to je tisto, ko si v bloku, pa moraš vaditi. Ne? In pol prineseš ten taki tihi boben, ne? Ki pa v bistvu je pa takole, da ti na tem se učiš praktično igrati. Torej, udarce in vse to. Vse bomo poskusili, vse bomo zdaj za lekcijo. Ne. Ne, je pa podloga. Je plošča. Ja, ampak ta plošča funkcionira kot da bi bil boben. Ne? Pač odboj simulira boben, lahko probaš, ne? Lahko tudi tako, vidiš, ne? In tako se učiš igrati bombne. No, zdaj pa naredila en šnel kurs, vi doma lepo pozorno spremljate, zdaj pa bom jaz Denisa malo namočil. Denis, če za trenutek odložiš svoj mikrofon in se posvetiš kuhavnicam. Ok, zdaj pa takole, zdaj bomo naredila te osnovne udarce, lepo primi palčke, tako da... Ne po kitajsko, ne, primi tako, kot misliš, da bi jih točno tako, zdaj pa jih daj v obliki črke Ana Boben, tako, zdaj pa jih tak 2 cm malo dvigni. Ok, zdaj pa zapestja obrneš noter, da gorno delaš, zato ker greš iz zapestja na tak način. Ok, zdaj pa, kaj si desničar, si levičar? Levičar. Pa ne mislim politično, tak mislim. Levičar. Jaz tudi, ker levo pišemo, torej bomo z levo začela. Ok. Zdaj, lahko, recimo v glasbeni šoli ni šans, tam vse z desno. Ok, udari enkrat z levo roko, tako z zapestjem čim više, pa močneje pa vrni na isto pozicijo, ko imaš zdaj. 3, 4, še zadihaj, še več zapestja uporabi. Probe zapestje, dvigni zrak, še, tako, evo, zdaj udari. Tako, zdaj pa, cf. Ok, tako, evi, zdaj pa z drugo roko. Ok, super, imaš fajn, zdaj pa greš. Predstavljaj si, da imaš tam uro, ki ti dela tik, tak, tik, tak. In rečeš recimo, leva roka bo tik, desna roka bo tak in imaš te v mislih in ritmu slediš. Torej 60 krat minuti boš daro, čas ne gre tako hitro. Tak, ja, nek, tak. Kot ona mala ofica na bateriji. Jaz pravim zdaj z gospodom snemalcem na eno pivo, ne? Ti pa lepo vali. Glasbe, ti kon bi to znal. Sej, ja, bobnari niso glasbeniki, bobnari se družijo z glasbeniki, veš. Tako da viš, ne rač biti za to glasbenik, da tolčeš, ne? Ja, Soki ima tudi svoje palce drugače, ja. Soki ima tudi, no. No, pa res piše Soki gor. Ja. Soki, pa še gled, ki piše. Ti si po Quality Stick Made in Japan. Da pa sem pa jih pravilno prijel. Ja, skoraj. Soki, ki smo že na zadnji postaji najne znebeljive vožnje, s tem roza blakom, karkoli že je, prebudil si bobnarja v meni. Čakaj za malo, ti mi nisi povedal, da je roza v zadek. Ja, sej vidiš, vse včas. Ja, zdaj, ko malo lepo gledam, kam si me spravil. Vsakemu gostu ob koncu tega podcasta pa stavimo še vprašanje, za katerega smisla še zdaj ne poznamo, ampak koga si nikoli ne bi želel srečati v slačilnici? Ker zdaj mene očitno si že, no? To je zelo tako, delikatno vprašanje, jaz ne vem, kdo me bo preganjal. Vse, je izjemno delikatno. Koga? Jezus. Si dobil že kdaj pravi odgovor? Imeli smo od svojih staršev do posiljevalcev, do vse mogoče. Bi bilo boljše izjeti, mi vprašal, koga bi rad videl. Pa povej, koga bi rad videl. Ja, ne, to bi dal taki preveč politični odgovor, pa spet ne bo fajn. Koga ne bi rad videl v slučilnici? Veš koga? Ljudi, ki so bremenjeni sami sabo, ki preveč časa preživijo pred ogledalom in preveč, bom rekel, kako bi rekel, gledajo okoli na konc koncev in primerjajo in ti dajo taki nelagodni občutek in se ne brigajo toliko za se kot za druge, no, takšne. Ker če kaj pa nisva narcisoidna, ne? No ja, seveda ne. Soki, najlepša hvala. Izjemno frajersko društvo danes. Je bilo okej? Izjemno okej? Če ki primi eno, ki bova za konec še malo potovkla. Vidimo se na vašem dogodku 20 za 20. 8. septembra, nedeljo ob 5. popoldne v izjemni družbi glasbenikov in bobnarjev. Vam pa hvala, da ste bili z nami še v eni slačilnici. Šlaflok lahko počasi snameš.
Ne bomo tega zmotivali, bila je šala. Spremljajte Večer še naprej na vseh platformah, v tisku, na spletu, na papirusu, na glinenih ploščicah, kjerkoli nas že najdete in se beremo. Soki, zdaj pa točiva še za konec. 3, 4. Ne, veš, kjero gremo. To, ko bodo čudežna polja zaigrali. Ja. Hej, viole. 1, 2, 3, 4. Maribor! Epsko. Vrhunsko.